Danes ste prejeli zlato priznanje gospodarske zbornice za inovacije. Kakšni so občutki? Ja, občutki so fenomenalni, ker dobiti to priznanje in posebej še iz rok predsednika Slovenije je to nekaj nepopisnega. Kakšna je inovacijska klima v vašem podjetju? Ja, pri nas je inovacija praktično vključena v celoten proizvodni proces. Od delavca za trakom do tistega zadnjega direktorja v firmi. Spodbujamo inovativno dejavnost, trudimo se, da bi tudi ljudje imeli kaj od tega, ne samo firma kot taka, to pomeni, da tudi posamezniki lahko na ta račun dobijo nekaj sicer malega, ampak dobijo pa občutek pripadnosti firmi kot tako. Se vidimo prihodnje leto. V vsakem primeru, pridemo.